Našo razpravo odpiramo naš jesenski ciklus tematskih razprav s tem, da smo spomladi letos začeli z eno posebno akcijo, ki smo jo naslovili spoprijem z razmerami in razmeri v Sloveniji. In današnja razprava je pravzaprav prva razprava na to temo. Pred nami v kratkem, računam že v oktobru, pa izide tudi zbornik, v katerem sodeluje 24 avtorjev. In od teh 24 avtorjev sta dva danes tukaj, oziroma smo trije, danes tudi tukaj z vami, in sicer Stane Granda, Anže Burgar in jaz. Te teme smo se danes lotili na povabilo Socialne akademije gospoda Korošca. Namreč letošnje geslo Socialne akademije je Delam, da preživim. In pravzaprav razmeri in razmerja v Sloveniji nas dobesedno so nas napotila tudi v to današnjo razpravo, ki smo jo naslovili, kot ste videli v samem vabilu, od stanja do blagostanja. Zdaj, predno bi dal besedo mojim sogovornikom, dovolite samo to, da jih na kratko predstavim. In sicer Anže Burgar, ki sedi ob meni, je izredni profesor na Fakulteti za družbene vede in tudi raziskovalec na Centru za mednarodne odnose, ekonomist. Mislim, da ste ga že srečali na marsikateri prireditvi, pojavlja se tudi kot analitik na televiziji s svojimi komentarji in je pravzaprav eden od redkih ekonomistov mlajše generacije, ki se, če morda lahko tako rečem, upa izpostaviti. Upam, da sem dal intonacijo upa v tem naših razmerih danes v Sloveniji. Zraven njega sedi dr. Zoran Vavpot, ki je profesor in dekan na poslovni fakulteti za management. Ne, fakulteta za poslovne vede. Fakulteti za poslovne vede pri Katoliškem inštitutu. Je pa svojo kariero, poslovno kariero, najprej svoj podiplomski študij in prve korake v poslovno kariero, če sem prav prebral, zastavil v Franciji, v Parizu. Tam je doktoriral in bil tudi v službi pri neki mednarodni korporaciji. Ne, tri potrebe, podružnica za frankofonske trge. Internet ne pove vsega, oziroma premalo. In se potem leta 1997 vrnil v Slovenijo, kjer je delal kot svetovalec pri različnih projektih in danes je, kot sem že rekel, predavatelj na poslovni fakulteti in njen dekan. Stane Granda, zgodovinar, mislim, da ga tudi vsi dovolj dobro poznate, eden od prominentnih slovenskih zgodovinarjev, ki se ne izogiba realnemu ali pa kritičnemu pogledu, tako da na našo zgodovino 19. stoletja, kot tudi na vprašanja interpretacije zgodovine, popretekle zgodovine ali pa celo novejše zgodovine, da ne govorimo o sedanjosti, je zaslužni profesor in znanstveni svetnik na ZRC SAZU v pokoju. In mislim, da je eden tistih, ki bi bil lahko vzor slovenskim zgodovinarjem, kako se ne oddaljujejo od kritične misli. Zdaj, Stane, upam, da sem ti... Dobro, hvala. Ja, prosim. Nakratko bi predno bi začel tudi s to razpravo, bi mogoče samo kot uvod nekako omenil, da
je naša država prostor, v katerem sobivamo in ustvarjamo. Okolja in pravila, v katerih živimo, določamo vsi skupaj. To ni bilo nam na nek način, nam to ni dano, tako kot je bilo dano v preteklem sistemu, v totalitarnem sistemu, kjer je držala nad našimi mislimi in delom komunistična partija. Res pa je, da ko smo se osamosvojili, smo si pravzaprav zastavili neke drugačne cilje, ki pa se nam kar naprej na nek način izmikajo. In ta tranzicijski čas, ki še vedno traja, nas na nek način v tem našem ustvarjanju še posebej zaznamuje. Zaznamuje tudi z stvarmi, če povzamem samo nekaj statističnih podatkov. Po zadnjih lestvicah konkurenčnosti so nas prihitele recimo države, ki imajo podobno ideološko preteklost kot naša, recimo Češka, Slovaška, Poljska. Čeprav smo bili leta 1990-91 daleč pred njimi, da recimo, če pogledamo naši sosedi Italijo in Avstrijo, zaostajamo za njimi po kupni moči, kot enem od kazalcev, recimo za Avstrijo za, mislim, da 44%, za Italijo 22%, da imamo velik odliv mladega in kapitala, se pravi mladih, v tujino, zaradi eksistenčnih razlogov in da smo postali neke vrste apatična družba, v kateri se posameznik pravzaprav bori samo še za eksistenčni obstoj, več ali manj, razen nekaterih elit, ki na tak ali drugačen način participirajo na večini. Zato bi, če dovolite, predno gremo na ta vprašanja, ki smo jih že v samem vabilu predstavili, postavil trem sogovornikom tri vprašanja. Sicer Stane kot najstarejšemu. Morda bi samo še to omenil, da pravzaprav tri moji sogovorniki so predstavniki treh generacij. Vsaka generacija ima svoj pogled. In Stane, če lahko tebe povprašam z naslednjim vprašanjem, kako vidiš zgodovinski razvoj Slovenije skozi perspektivo, na primer prehoda od agrarne družbe v industrijsko, prihodom železnico v naše kraje pred robimi 160 leti, izseljevanjem Slovencev konec 19. in začetku 20. stoletja in v obdobju po obeh svetovnih vojnah in seveda danes, po 26 letih samostojne države? Ja, hvala. Torej, to so seveda dokaj zapletena vprašanja, kajti gre pravzaprav za zelo različno obdobje, pa tudi časovno, če vzamemo, so velike razlike. Če vzamemo sam za primer železnico, letos je pač obletnica dokončanja železnice, Dunaj-Trst. Ne? Če vzamemo torej življenje ob železniški progi, se je seveda strahotno spremenilo in so se dogajali procesi, pravzaprav so se začeli dogajati procesi, ki se danes v nekem smislu zaključujejo in za današnji čas, prav za čas po osamosvojitvi, je na primer značilno, da kmeta praktično ni več. Pri nas je po prejšnjem tednu sem klical na Zavod za statistiko, namreč težko je primerjava, ker danes pa neke nove kategorije, polna, kmečka, pk, neka taka kratica je, ampak zanimalo me je, koliko je še tistih ta pravih kmetov. No in pol ure smo se s to gospod, ki je bil zelo prijazna pogovarjala, kar so vzela kriterij, tisti, ki so zavarovani po svoji kmečki dejavnosti. Torej ne, ki so zaposleni v kmetijstvu, ampak ki živijo kot kmeti, da imajo kmečko zavarovanje. In sva prišla na podatek, če nekaj še napako računil, na 0,3%.
dohodek, ki ga daje kmetijstvo BDP, je tam malo nad 2, malo pod 2, torej nekaj zelo čudnega. In jaz že nekaj časa opozarjam, da se Slovenci ne zavedamo tega, da kmet pravzaprav pa nas izginja. Mi imamo še vedno ta mit kmeta, kmeta pa ni več. Oziroma, kot ugotavljamo, je pravzaprav mi imamo danes urbanizirano podeželje, mi imamo podeželsko prebivalstvo, vendar ni kmeta. In vam povem sam za en tak banalen primer, dokler so stari starši, kakšne tete, imajo še celo kravo. Ko pa ta ženska ali pa moški, ki skrbi za to živino umrje, pa tam mladi preden pokopljajo tega starejšega člana družine, najprej ubijajo govedo, ker nima kdo za njega skrbiti. Zlasti se to vidi pri kravah. Oprostite, da dajem to primerjavo, ampak to je nekaj zelo drastičnega. Jaz sem imel danes ravno eno diplomo v Novi Gorici, ker smo prav na primeru Gorenje Trbuše to obravnavali in se je to pokazalo kot popolnoma točno. Torej, mladi so danes tudi pripravljeni živeti na podeželju, vendar ne kot kmetje. In je to dekle, je rekla, mi pač imamo še očeta pa mamo, oziroma starega očeta, staro mamo, ki še vzdržuje ta pač en minimum goveja živine, mi se eno ali dve glavi, ampak prav ko pač njo ne bo več, kmetov ne bo nobeden, bomo to preuredili v turistično sobe in bodo tam v potoku, bodo ljudje lovili lipanje, mi bomo pa sobe vdajali. In se rekel, ja, kaj pa s travo, pa kaj, mislim, kaj pa s košenicami, je rekel, to se pa naglo zaraščen, če sam pokažem fotografije, prav to, kar bo še v mojem otroštu, pa dekle je staro nek 24 let, je rekel, to, kar bo še v mojem otroštu, travnih pa pašnik je danes gost. Torej, in mi se tega pravzaprav sploh ne zavedamo, ker je tle gospod z Katoliškega inštituta, jaz moram povedati, da sem že parkrat opozarjal tudi cerkvene dostojanstvenike, da bi morali popolnoma spremeniti veronavki in smo odnos do podeželja, ker to niso več, mi nimamo danes na podeželju kmečki ljudi, mi imamo danes meščane, ki živijo na podeželju, imajo, oprostite, široko poslovno omrežje, vse, kar šte živi isto kot v mestu, samo pač, da živi lepo v naravi. In to je nekaj lepota Slovenije, da nimamo še ničega, da nimamo praznega podeželja, ampak vendar to je. In hočem vam povedati, da železi so v nekaterih področjih so občutili, naprimer, Dolenjska pa Bela krajina pa praktično, torej v Novem mestu je železnica 94, v Belo krajino 14, 1894. Ne? Torej, tam je šel seveda razvoj popolnoma drugačen. To je ena zadeva. Druga seveda, ki se pri nas pojavi, je to, da mi pravzaprav enega tega kapitalizma, ki bi se prosto razvijal, je bilo tega pravzaprav s propadom Avstrije konc. Do takrat pa mi so vtis, da dokler je bila stara Avstrija, je bil nek gospodarski razvoj, ki je bil, kakor še bil, ampak je bil spontani, što njega naprej, stara Jugoslavija, ko nastane, pa te stvari prelomi. Sicer prelomi predvsem s tem, da pride Slovenija, ki je bila v Avstriji ena izmed najbolj zaostalih, je bila še Dalmacija, za novo pobuko, ampak krajinska oprostite je dobivala celo subvencijo države. Ne? Kot smo mi dejali včasih v bivši jugi, to je naenkrat Slovenija, ki je bila med najbolj zaostalimi, nastane najbolj napredna. Ne? In imela je sicer razmeroma razvit transport, imela je razvit neki rudarstva, ampak vendar kmetijstvo pa takrat začne pa nas iti navzdol, ker naše kmetijstvo enostavno ni bilo konkurenčno več s hrvaškim ali pa z vojvodinskim kmeti. To se pravi, takrat se začene že tudi en tak proces, ki je nekje bil nenaraven in se opaža, prav danes zjutraj sem še prebiral en spis od dr. Antona Brecla. To je bil oče od Bogdana pa Marjana Brecla, ki je bil pa čist drugačne vrste človek, ko sem njega mešal z njegovimi sinovi. Ampak on celo ugotavlja, da zaradi tega, kar je nastalo z Jugoslavijo, to je pisal kot 1527, pravi Slovenci pravzaprav zgubljamo življenjsko moč, začenemo propadati. Ko bi danes prav, prav nataliteta pada, prav prirastek bi moral biti 1% pa pol pa ga ni in tako naprej. Torej govori o izropanju, obobožene Sloveniji, o izčrpani Sloveniji in tako naprej. Tako da potem pa seveda pride tlele Jugoslavija,
vemo, kako je pravzaprav bilo, se je to pravzaprav še stopnjevalo, kar je bilo v stari Jugoslaviji. In to najbolj opažamo, če primerjamo naš prostor s furlanskim prostorom ali pa z avstrijskim prostorom, ki je nekje naravna primerljiva baza za nas. Ne? Mi smo se pa skozi primerjali pravzaprav dol z jugom, ki je bil zgodovinsko popolnoma drugačen. Rečujem, en del je bil pod Ogrskom, del pa pod Turčijo. Mi s tem tisočletji nismo imeli nobenih zvez, še kulturnih ne, čeprav danes slišaš po radiju, kako smo enoten kulturni prostor. Ampak se spet pojavlja in potem pravzaprav za osamosvojitvijo pademo v neke procese, ki so zelo nenavadni, na katere nismo bili pripravljeni, predvsem pa tudi nismo imeli zgodovinskih izkušenj. In neko blagostanje, in s tem se počas s tem v bližnjem koncu leta, če mi pogledamo, če kot zgodovinar pogledamo v blagostanju, mi imamo neko tak mit, da je bilo blagostanje, ko je bil kralj Matjaž. Neko pa šel ko bliže pogleda, pa tudi takrat ni bilo nobenega takega blagostanja in tako naprej. Namreč, ker za blagostanje je najprej potreben mir, stabilen denar, odsotnost naravnih in teh bolezenskih katastrof, torej pravna država, pravna varnost, kratkoročni, dolgoročni optimizem v družbi. Torej, mi smo pravzaprav za osamosvojitvijo prišli v neko fazo optimizma, ki je pa razmeroma naglo skopnela in danes pravzaprav smo v eni fazi pesimizma, vse splošnega pesimizma in človek je pravzaprav presenečen, če pogledate ta zadnji referendum, ki je bil za drugi tir, kje so prišle do izrazene trše linije. Novo mesto, Ptuj. To, kar je bilo takrat ob osamosvojitvi, nekako bi rekel, najbolj zagreto za to, to so danes zelo zaostala področja. Zanimivo, da je Ljubljana center je imela, so bi rekel, pristaši Kovačiča zmagali, ne? Ampak poglejte, Novo mesto pa Ptuj pa pravzaprav sta šlo zdano zdol. Zdaj za Ptuj še nisem uspel, ker nimam več takih intenzivnih stikostov, ampak če pogledam Novo mesto, ki ga bolj poznam, ker sem umeščen, torej Novo mesto je popolnoma prevladala stara, trda linija, ki je pravzaprav nekje udbovsko, partijska, kosovska, uprostite, res kosovska, ki dol vse komandira, vse odloča, pa to ne gre veste za 100 ljudi, to gre za 5-6 ljudi, ki so pa izredno agresivni, dobro, ne vem, kje so dobro financirani, skozi se oglašajo, skozi nastopajo, skozi jih lahko opazujete v delu in ti pravzaprav vse rušijo navzdolj. Torej, to moralo spodbujajo, ker ti imaš tako še, če nimaš tega optimizma, ene vole, da boš preživel, da se boš boril, da boš obstal, potem je s tabo konc. Jaz sem se parkrat pogovarjal z ljudmi, ki so bili v Šentvidu po vojni, v taborišču tem. In sem rekel, in potem sem sprašal, pa zakaj, lejte, če vi računate, kako je ta transport šel v Kočevje. Tam bi bilo čuda možnosti, da bi z vlaka dol skočil. Partizani, ki so spremljali kompozicijo, so bili pijani kot čepi pod vlak. Nekaj jih je tudi samih padlo pod vlak. Ampak ti ljudje, ki so jih vozili dol, pa niso bili zvezani, so bili tako uničeni moralno, da kvečem, kar vemo zdaj v njih, torej jaz ne vem za noben pobeg z vlaka, vem samo to, da so par listkov odvrgli dol, da pa lejte šele v Kočevju, ko so jih ojame, metal se jih je par zbudilo pa rešilo. Ne? Kako pravzaprav je to nekaj, po moj najbolj grozljivega, kar se človeku zgodi, ko ti človeku ubiješ volo. In zato je meni še to stanje še manj jasno. Jaz sem leta 90 imel enega gosta, iz Kelenske fakultete, ki je bil drugače sudetski Nemc, bil pa je profesor na zgodovinar z mojega področja in me je prosil, če ga vozim po podeželju. In sva se vozila Tretorjak, Stična, veste, te vasi. No, jaz sem rekel, kakšno ti spamate, je rekel, vi boste pa priživeli. Se rekel, zakaj to mislite? Je rekel, veste, pri nas na kmetih, ko se šipa razbije, kmetje sploh ne daje več stekla not, ampak bolj v njih zatlačil. Je rekel, pri vas pa vidim, čeprav tle je bila velika revša, veste, če se Stoljaka voste prostični, ne, ste lahko pa z vaše zelo slabo stanje, zdaj je čist drugače, takrat sem šel zanj se spet voziti, kraste nove hiše, ampak takrat je bilo pa to zanimivo, je rekel, vidim, da ljudje imajo še voljo za preživetje, da bi se izboljšalo. No? Danes pa pravzaprav
ko opažaš, ne rečem za posameznika, sedaj na vse je ogromen napredek bil po letu 90. Ampak vendar, da bi pa kot družba, kot celota imeli nek optimizem, tega pa ni več. In ko sem se pripravljal za današnji tale večer, pravzaprav sem prišel do spoznanja, da je tisto, kar naše ljudi najbolj bolj tlači, je pravzaprav odsotnost pravne države, pravne varnosti. Ne, ti pravzaprav ne veš, daj te bodo, ali bo sojen, ali ne bo sojen, vzemite sam ta primer Kanglerja, ki je bil že na dvakrat tukaj, če se prav spomnim, pustimo, kakšen človek je. Ne? Ampak, lejte, to, kar Kanglerju sodijo, Jankoviću oprostijo. In polno imate zdaj takih primerov in pred včerajšnjim sem bil v neki družbi, kjer je tekel pogovor o Bavčarju. Ne? Vsi se spomnimo Bavčarjevih zaslug za osamosvojitev. In ta gospod, ki je včasih bil eden najvišjih državnih funkcionarjev, je rekel prvič, je rekel, Bavčar, ki ga obtožuje pranje denarja, on je ljubenega denarja, prav, on je bil tako gospodar, ampak pranje denarja, to ni kar je on sojen. Je rekel, to je pranje denarja, to boste vi mogoče bolje, če ga dobiš z kriminala, pa ga pol legaliziraš, ne pa, da zaradi slabega gospodarjenja ali pa umnega, je rekel, to ni pranje denarja. Ne? To je eno, je rekel, in drugič, je rekel, zdaj bom povedal to, kar se sliši zelo neumno, pa butasto, je rekel, ampak cilj nasprotnik oziroma teh, rečemo, zajedavcev slovenske osamosvojitve je bil, da pripeljejo nosilca slovenske osamosvojitve v arest. Je rekel, pri Janši jim je spodletelo, Bavčarja so odspravili, ko škofe pa še bodo. Prosim, jaz prodajam to, kar sem pred včerajšnjim slišal, nisem se še to uredil v glavi, ampak vendar nisem pristaš teorija zarote, ker to kamar ne pelje, ampak vendar mi pa daje misel tega gospoda pravzaprav zelo veliko misliti in me tudi po noč preganja, da bi pač le zbral neke argumente, kaj na tem resen, kaj ni res. Ampak še krat podarjam, pogledajte sam zdajle reakcije na dogajanje v Španiji, najbolj glasni so tisti, ki so najbolj proti osamosvojitvi. Ti so nekrat nosilci osamosvojitvene misli. Mislim, kakšna perfidna družba je ratala Slovenije. Sej, uprostite me, se pa tle res obrača. Ne? Tisti, ki je rekel, mirne duše, ko osamosvojena Slovenija je bila nikoli moja osebna opcija, je zdaj glavni borec za osamosvojitev Katalonije. Ne? V kakšnem stanju smo zdaj? A zdaj Slovenija potrebuje in s tem bom končal dobre ekonomiste, ali eno skupino psihijatrov. Jaz sem bolj dvom. Najbrže oboje. Gospod Valpot, za vas sem kot uvod pripravil naslednje vprašanje. Namreč, vi ste odraščali in živeli v totalitarnem režimu. Svoje znanje in delovne izkušnje ste pridobili v tujini, tako kot sem že omenil, in zdaj ste se vrnili k nam, nazaj, sicer pred skoraj 20 leti, ampak ne glede na to, imate izkušnjo življenja v treh sistemih, da tako rečem. Kaj nas povezuje oziroma oddaljuje od Evrope, ko danes gledate? Ja, v enem stavku bi rekel nezainteresirani, apatični ljudje. Ne? Čist preprosto, zdaj pa če mogoče probam tole malo razgraditi. Ne? Jaz danes slovensko družbo vidim nekako razdeljeno v 4 sklope prebivalstva. Ne? 5% nekih elit, ki jim je krasno poslano, ki vzdržuje in bi želeli vzdrževati to situacijo še naprej, dokler pač bo možno. Potem 5% nekih nas, ne, ki nismo s tem zadovoljni, ki smo kot glas vpijočega opuščavi, ne, ki rečemo, vse ni tako slabo, ampak bistveno bolje bi lahko še bilo, ker primerjava niso balkanske države, ampak Avstrija, vsaj meni je osebno. Ne, in sploh ni razloga, da bi živeli Slovenci slabše kot Avstrijci. Ne. Potem nekih 10% ljudi, ki so, bi rekel, na meji preživetja, ki iz dneva v dan morajo samo preživeti in se nima res z ničemer čez drugim časa ukvarjati. In jih razumem, ne? In jih razumem, da so apatični, ne? Ker v taki situaciji pač, dokler nisi sit, v višjih ciljih ne razmišljaš, to že vemo iz Maslova, ne? Teorije motivacije. No in pa ta bi rekel, masa 80% populacije, ne? Ki je enormna masa, ne?
ki je pa izredno pasivizirana, za katero je dovolj, da ji date, ne, ji date kot oblastniki, kot gospodari, ne, možnost enega tedna dopusta na Hrvaškem na leto, en vikend podaljšan v Kranjski gori smučanje, ne, dvakrat mora Tina Maza zmagati, ne, eno berg doktorja zvečer, a ne, pa ne jih preveč gnjaviti čez dan v službi, če pa še naši basketari, kaj naprej imate pa pol leta mir. A ne. Skratka, in to je ta masa. Ne. To je ta masa, ki je po njenih vrednotah dovolj dobro v Sloveniji, ki je čisto vseeno, da bi lahko živeli bolje, ker dokler imajo plače, da si vse te minimalne cilje privoščijo, oni ne želijo čisto nič drugega več. Nobene ambicioznosti, ena taka kontrola medijska obstaja, ne, politična in je zadeva, bi rekel, ključno za politike pri nas je, skratka, da to maso vzdržujejo dovolj dobro, s krediti, ne, z življenjem preko tega, kar ustvarimo, država se zadolži, njim damo možnost zadolževanja po nizkih obrestnih merah. To je vse trošenje nekih želenih ali pa predvidenih prihodkov v prihodnosti, ki pa ni nujno, da se bojo realizirali. Ne? To malo pozabljamo. Ne? To so tudi Grki dolgo počeli. Ne? Pa se pa z realnostjo srečajo. Skratka, zdaj, če tole preslikam v Francijo. Ne? Najprej, Francozi so bistveno bolj svobodomiselni, njih vi preko 4-5 dominantnih medijev, kot je to možno v Sloveniji, ne? Obvladaš 5 medijev in imaš medijski prostor pod kontrolo in potem seveda tudi to populacijo pod kontrolo, vi jih ne morete obvladati, medijskega prostora ne morete imeti pod kontrolo. Skratka, je bistveno bolj razpršena zadeva, a ne? Tam se z lastništvom medijev nihče pravzaprav kaj dosti ne ukvarja, ko se zamenja urednik Le Monde, Figaroja, francoske televizije, pač to je na vest in to je to. Ne? Pri nas probate prodati eno pred leti, ne, sklop rumenega tiska, a ne? In je to postalo katastrofalna novica v Sloveniji, ker se je prav videlo, ne, kako ne želimo, ne, te elite ne želijo izgubiti vpliva, ne, nad ovčicami, a ne, se pravi, da bi bil ta vpliv nekontroliran, a ne, da ne govorim RTV Slovenije, Uretnik in tako naprej, a ne, te zgodbe so povsod iste, a ne, skratka, to je že prva primerjava, v Franciji je to neobvladljivo, medijsko so popolnoma neobvladljivi, ljudje so bistveno bolj svobodomiselni, tudi kot takšne se jih v šolskem sistemu vzgaja. Ne. Meni je ena največjih nalog, ko se s študenti srečam, ko pride iz srednje šole, a ne, k nam, kako zdaj njih napraviti take, da ko jaz rečem, da mi ne verjame, ampak da z mano diskutirajo in da s tem ni nič narobe, če se z mano ne strinjajo. Ne. In da ne bojo zdaj kregani, da ne bojo šli v zapor, da ne bojo zdaj izpita padli zaradi tega. Edino, kar zahtevam je, da imajo argumente. To pa ja. To pa ja. Skratka, kako vzbuditi to debato, ker tega iz našega šolskega sistema enostavno niso vajeni. Tu se začne, ne? Pri mladini. In potem prijete v službo, a ne? Popolnoma ista zadeva, a ne? Podjetniškega duha ni, oziroma je pri nas že beseda privat, ne? Privatnik, privat je stigmatizirana beseda. Privatni kapital, to je skoraj že kletvica, a ne? Ne? Državno je vredo, privat je slabo. A ne? Večina, seveda, potem delovnih mest se nahaja v podjetjih v državni ali pa paradržavni lasti. A ne? Ne? In seveda, tam noter prideš, če si obogljiv, napreduješ, če si obogljiv, a ne? So neka jasna pravila, a ne? In ljudje se počasi obkleše, ne? Obteše se jih, daje se jim jasna navodila, kaj morajo delati in česa ne smejo delati, da bodo uspešni. Ne? Recimo, to je bistvena razlika za eno svobodno francosko družbo. Oni so recimo kot primer, ne, istočnico povem, konec 90-ih let so bile tam demonstracije za zasebno šolstvo. Za zasebno šolstvo. Ne? Pri nas imamo demonstracije proti zasebnemu šolstvu. Ne? To je ena taka zelo, zelo plastičen primer, kako smo mi omejeni in tukaj smo. A ne, se pravi, vprašanje je, ne, naše je, jaz celo mislim, da teh 80% ni nezadovoljnih. Ne, in to je glavni problem Slovenije. Kako teh 80% jim povedati, da bi morali biti nezadovoljni? Da se zavejo, da bi lahko bistveno bolje živeli in da
ta teden na Hrvaškem, ne, pa je to smučenje in tako naprej, da to ni doseg njihov optimalen, da bi lahko dosti več. Ne. A smem k temu le, sam najbolj današnjo aktualno vest. Prej sem šel sem, pa že dopoldan sem poslušal, kot veste, danes Semoliču potekel mandat in je zamenjala ga gospa Jerkičeva. Ne? Poglejte, kako gre naša družba v konzervativno smer. Torej, pustimo zdaj tega strica, ki je pač odstopil, je vendar imel neke sindikalne poteze, ampak zdaj nova predsednica slovenskih sindikatov, ki pa so politična sila. Veste, preko klobas pa to ne to pocenjevati. Eni še zmeraj razumejo sindikat klobasa pa pocen krompir. In im je to bistvo sindikalizma. Ampak Jerkičeva zagovarja delovske direktorje, nekaj sploh ne razumem, ker za mene je vodene podjetja, moraš biti ali si talent, ko je bil Andrijanič, ali pa si moraš imeti neko veliko znanje. To se pravi, to je veščina, to ni voluntarizem, delovska volja. Ne? Torej ona zagovarja delovske direktorje in delovske svete, ne? Ki so bili samo krinkane uspešnemu gospodarstvu. Pa partiji. Ja, seveda. Zlasti partiji. Ja. In počušaj, in to se zdaj v 26. letu slovenske samozite, stopamo globoko korak nazaj. In jaz sem par njenih intervjujev pošušal, to pa ne danes, ampak prej, kako je bilo prekrasno, kako je bilo prečudovito, kako so delavci krasno živeli, koliko je bilo idealno, oprostite, jaz se sam spomnim delavcev, res v Krkim ni bilo sila, ampak če se pa spomnim delavcev z Revoza, kaj je bilo pa tam, v Renoje pa tako naprej, ne, ko ni bilo denarja, ne za malce, ne za plače, ne za pleh, ko so okrog pa privatnikih pobirali pleh, pa so ga skup zlepili, da so potem delali te haube pa tako naprej in če 14 dni je to cvetelo, razumete, ko stari čevli, ne. Ampak vse je bilo krasno. Zdaj si pa vi predstavljate neko, pa ti sindikati imajo med še vedno okrog 300 tisoč članstva, ampak predvsem imajo pa blazno denarja. Pošušte, ta sindikati so tako bogati, da bi se nam v glav zavrtilo, če bi prišli do pravi številk. Ne? In zdaj smo pač padali v to, korakamo nazaj. Ne? In kam bo šel ta razvoj, jaz se ne znam predstavljati, ampak in to bo sveto opatijo, o kateri je moj sosed govoril, to je bo še povečalo, ker ti bodo spet samo, spet vse to delovsko pamet obrnili nazaj, kako je bilo krasno, vedete, kakšne reveži sta, ker nimate delovskih direktorjev, ker nimate delovskih svetov, pa bi tovarno so upravljali, križ Božji, se smo videli, kam smo prišli za upravljanjem tovarem delovskim. Ne? Samo. Stani, hvala. Zdaj pa vprašanje za Anžeta Burgerja. Pravzaprav mi, da ostane že kar istočnico. In sicer, vi ste predstavnik, kot ekonomist, predstavnik mlade generacije, ki je že začela profesionalno pot, že pravzaprav v tisti najmočnejših letih, hkrati pa od delovne populacije najmanj inficirana od prejšnjega sistema. Kako vidite sebe in generacijo v tej aktivni vlogi oblikovanja družbe? Mogoče se ne bi čist strinjal s to tezo izhodiščno, da smo najmanj inficirani. Če pogledate sveta. No, glede, če primerjam nas ostale tri. Mogoče ideološko na politični ravni, ampak če pa pogledate, kar se tiče paternalizma, ne, v bistvu pa to ena velika indoktrinacija zlasti mlajših generacij. Ne. Kar mislim s tem paternalizmom je to, da pač je država, ne, ni presekala z to infiltracijo zasebno ekonomska življenja. Ne. Torej ni dopustila individualno in ekonomsko svobodo posameznikom in tudi s tem razvijanje odgovornosti, ki jo prinaša ta ekonomska svoboda. Ne. Tega preseka ni naredila, ampak je ohranjala, ne, ta paternalizem, to se pravi od zibke do groba, ne, je tu država, da poskrbi zate. Ne. Torej, logika je ta, da pač za noben problem v družbi niso krivi posamezniki, ne, ni kriv posameznik, ki je zlorabil položaj v podjetju, ne, ki se je šel v gospodarski ali pa drugačen kriminal. Ne. Vedno je kriv sistem, nismo imeli dobrih zakonov, to bomo spremenili in bomo to zakonsko rešili. Spravo, nikoli ni
nekako osebne odgovornosti. Vedno je za vse kriv sistem in ne sem, da je kriv sistem, ne, tudi sistem mora potem poskrbeti za vse rešitve, ne, poskrbi za zaston javne šole, ne, poskrbi za zaston terciarno izobraževanje. Ne. Se pravi, to pač vzbuja pri, tudi pri mlajših generacijah, ne, pač nekak implicitni občutek, ne, da brez takšne vloge države na ta način, ne, v bistvu država, družba ne bi funkcionirala, ne, kar je pa po mojem mnenju popolnoma zmotno prepričanje. Ne. Obstaja veliko manj invazivnih, ne, boljših načinov, ki dopuščajo več svobode, ekonomske svobode, več heterogenosti v mišljenju, več različnih podjetniških rešitev in tako naprej, ne pa pač eno strogo linijo. Ne. Torej, jaz vidim glavni problem v tem, da pač sistem, kot ga imamo sedaj, ne, pasivizira ljudi, ne, in to počne tudi z mladimi ljudmi, ki bi mogli biti najbolj v tem obdobju, ko se v samosvaju razmišljajo na svoj način, iščejo svoje rešitve, ne, ki so drugačne od tistih od prejšnjih generacij, ampak pač ta sistem ohranja to monolitnost in pač to odvisniško razmišljanje, odvisniško pozo in jaz vidim v tem največji problem, ne, pač tudi v tem, to, kar smo, to bi pač se strinjal s tem, da pač se v družbi, v slovenski družbi je zelo veliko nezaupanje, ne, zelo veliko nezaupanje na splošni ravni, torej medosebno nezaupanje, če gledate te primerjave tudi z ostalimi bolj razvitimi gospodarstvi ali pa tudi z nam podobnimi primerljivimi državami centralne in vzhodne Evrope, ne, mi izrazito izstopamo tu pri, kar se tiče zaupanja, ne, medosebnega zaupanja in pa zlasti nezaupanja v institucije. Ne. Zelo malo zaupamo institucijam pravne države, ne, zelo malo zaupamo institucijam podjetij, ne, se pravi, podjetništvo, uspeh na trgu, ne, je tu v Sloveniji zelo negativno obravnavano, ne, dojemano. In zdaj to nezaupanje pač pa vodi v cinizem, ne, cinizem, razmišljanje, da je pač da itak nič ne moramo spremeniti, ne, in to potem je pač, to vodi do tazga mišljenja ljudi, da so v bistvu, da niso vpeti v civilno družbo, ne, se pustijo voditi skozi življenje, ne, od strani države, ne, in vsa neka pobuda, vsa civilna iniciativa poteka samo preko političnih strank, ne, ne pa premalo pa preko pač nepolitičnih iniciativ, ne, ki so bolj vsebinske narave. Ne. Tako da tu jaz vidim največjo težavo, ne, se pravi v tem mrtvilu duha, ne, ki ga pač ta paternalizem spodbuja. A lahko sem tukaj en zelo nekaj, ko sem vas poslušal, torej glede vodenja države, smo njih občutek, da se pri nas pa državo v skladu s Kardeljevo maksimum še vedno sovraži. Ne, države se pravzaprav nikjer ne pušča, pri nas idol ni država, pri nas idol partija, Führer. Ne. Če bi zdaj, poprostite, da sem vulgaren, ampak če bi zdaj dal Kučana na volitve, sem prepričan, da jih v prvem krogu dobi. Tako ker je. Še vedno vidi v njem nekega voditelja, medtem ko države se pravzaprav ne spoštuje. Se lahko mislite danes dopoldne, če ste poslušali, jaz sem se pa z avtom v Zagorico pa nazaj, reklamirajo volitve kot resnične, da to, mislim, upozarja, da volitve za predsednika države ne bodo resničnostni šov, ampak bodo prave volitve. Mislim, kako pravzaprav ti skozi potika en negativen odnos do predsednika države, ampak seveda podovolito pa do demokracije ne nazadne, ne? Ampak dajmo se pozrati unega voditelja, pa kogarkoli, pa naj bo to Janković ali pa se vse, ampak to pa ima neko veljavo, to pa ima neko vrednost. Ne? Kako pravzaprav mi zdaj to rušimo in meni, jaz sem šokiran, bil pri mladih, naprimer, sem imel študente v Ljubljani, pa sem bil pa na leto gostujoč profesor v Gradcu,
dve študenti, ki sta prišle za mano v Gradec, ne zaradi mene, ampak, ker sta pač dobila štipendijo. Ampak tam sta bile čist drugače kot v Ljubljani. Ne? Vam povem, v Gradcu sem se včas celo noč tresel, kaj me bodo študente žajfali. Ne? Tle v Ljubljani jih ne spraveš, ali pa kje druge, v diskusijo, da bi se kregul, da bi se opiral. In potem, če jih povabeš na kavo ali pa na pier, še kaj izveš. Ne? Nekega povratne informacije pa jih nimaš. In to mene zelo muči, kje je pravzaprav ta moment. Ker naši ljudje, to je tako kot imamo industriji, tukaj so za naš delavci dodana vrednost, je majhna, gre pa v Nemčijo, pa super delavc, pa vse je krasno in tako naprej. Ne? Torej, po moje, ni toliko vzrok v ljudih kot v sistemu, ki pa nas še vedno obvladuje ta prostor. Vera bi rada nekaj povedala. Ne, čaki. Gospod Vavpak, ja. Mikrofon. Ravno na to temo, ne, vloge države, sistema, tu moramo vedeti, da je tu gre pravzaprav dejansko za dediščino bivšega sistema. Ne. Znači, v prejšnjem sistemu je šlo za en tak klasičen perfiden trade-off. Ne. Skratka, država je ljudem rekla, ne, ti se ne, ali pa partija, kakor se to je bilo enako, ne. Ti se ne vmešuj v mojo avantgardnost, ne, pusti me na miru, ne, ti si tam, mi smo avantgarda pač delovskega razreda, družbe in tako naprej, v zameno, ker nekaj pa moraš dati v zameno, ne, v zameno pa jaz odvzamem odgovornost od tebe. Ti nisi za nič kriv. Ne, in smo se izmislili, oziroma še dodatno začeli uporabljati tako eno kolektivno odgovornost. Pravi, lahko počneš, kar hočeš, ne, samo ne vmešuj se v moje dejavnosti. Ne. In ljudje so dejansko to sprejeli, ne, bodimo odkriti, ne, vse jim. Bivši sistem ni padel zaradi nedemokratičnosti, ne, ampak zaradi ekonomskega kolapsa. Ne. Ljudje niso šli na ulice, ker bi manjkalo demokracije. Ne. To, žal ne. Ne. In to je to. In ta trade-off seveda se zdaj nadaljuje naprej, ne, s tem, da zdaj imamo pa kapitalizem, ne, zdaj pa država je to moč ohranila, ne. Hkrati pa zahteva od ljudi odgovornost. Tega pa nočemo, a ne? Tega pa nočemo, ker tega mi nismo bili vajeni. Ne? Tega rabimo voditelja. Ja, torej rabimo voditelja, ki mi bo rekel, ti nisi odgovoren, oni drugi so krivi, ne, in tako naprej. In tisti, ki to ljudem pove, in takih je vedno več, ker so to seveda politiki razumeli, ne, tiste potem izvolimo in se stvar ne more spremeniti. Ne? Ker nihče ne bo šel na volitve, pa rekel, poslušajte, dragi moji, ne, vi ste krivi. Ne? Vi ste krivi, če ne greste na volitve, vi ste krivi, če ne zamenjate tega sistema, ne? Vi ste z vašo pasivnostjo krivi. Ne? Vedno so eni politiki grdi. Ne? Krivih je teh 80% ljudi, ki sem jih prej omenil. In tega, če bom pa seveda to povedal, kot politik, me pa nihče ne bo volil. Ne, ni variante. In to je to. Ne? Pred, mislim, da dobrega pol leta ali par mesecev nazaj je vlada, kar precej denarja zapravila, mislim, da skoraj da pol milijona evrov, za vizijo Slovenije leta 2050. Draga farsa, da tako rečem, zaradi katere se seveda ni nihče kaj dosti razburil, ker pol milijona pravzaprav se ni tako zelo veliko denarja v glavah ljudi, ali pa nimajo odnosa do tega, kar jim je bilo predlagano. Jaz sem si ogledal to njihovo spletno stran in sem to videl kot ene vrste spis enega dijaka gimnazije, ki sanja o svoji prihodnosti. Kaj bo z menoj leta 2050? Zdaj, v redu, to je stalo pol milijona evrov, ampak ravno v tistem času sem pa prisostval enemu predavanju v Trstu, kjer je filozof, ki se ukvarja z vizijami, da tako rečem, nekako tako rekel, vizije so tako kot slaba vremenska napoved. Dejstvo pa je, da po vsem tem, kar ste vi trije pravkar povedali, se moramo spoprijeti s tem, v čemer danes živimo. Kot sem že rekel, mislim, da je v zadnjih 5-6 letih več kot 10 tisoč visoko izobraženih mladih odšlo v tujino. Mislim, da je ta številka se bliža skoraj 15 tisoč. Prej 15 kot 10 tisoč. To se pravi, visoko izobraženih, ki so končali vse šole v Sloveniji.
šolenje enega do diplome stane, ni tako majhen kup denarja. Ne? In ti ljudje so danes v tujini in pravzaprav zelo majhna verjetnost, da se bodo ti mladi kadarkoli vrnili v Slovenijo. Zdaj, kako vi trije, vsem postavljam isto vprašanje, kako bi se spoprijeli s tem, s čemer se danes srečujemo, ne kot vizije, ampak s katerim načrtom? Pa zdaj, kdo bo začel, mogoče? To je res velik problem, ne? Z več vidikov. Ne? Ta odliv možganov v tujino je problematičen, ker velik del generacije, ne? In to bolj sposobne generacije odide v tujino, kar pomeni tudi stroške za državo. Mi smo vlagali javna sredstva v njih, ne? Zdaj pa oni pač bojo privatne zaslužke v bistvu kreirali v tujini. Ne? Torej, družba kot taka ne bo imela nič od njih. Ne? Ker je pač eden izmed glavnih namenov oziroma pač ciljev, zakaj sploh imamo javno financirano šolstvo, ne? Ravno zaradi teh pozitivnih eksternali. Ne? Zdaj, kako to preprečati? Najprej treba poznati razloge, zakaj. Prihaja do tega, pač prihaja do tega prvič, ker ni priložnosti za tako kvalificirane kadre v Sloveniji, ne? Bodi si v javnem sektorju, kjer pač je kadrovanje bolj ali manj še vedno nekako po nekih političnih vezah, ne pa po kompetencah. V gospodarstvu pa tudi so tu omejene možnosti, ne. Če ne zaradi drugega, pač država ima še vedno ogromen delež posreden ali pa neposreden v gospodarskih družbah in to je pač velika ovira tu, ne. Drugič je zaradi zaslužka, ne, torej obdavčitev dela v Sloveniji je neprimerno višja kot v večini drugih držav, ne. Torej pač vi za isti strošek, recimo inženirja, sem enkrat zračunal v Švici, on dobi 1100 evrov neto večjo plačo kot v Sloveniji, ne. In pač temu, če dobi ponudbo, se slovenski inženir težko odreče, ne. Torej, kaj bi mi mogli narediti, je pač v splošnem ustvariti razmere za to, da bojo bolj ustvarjalni, bolj perspektivni ljudje lahko pač uresničevali svoje potencijale. Ne. To je pa tako, da pač, kar se ekonomskih ukrepov tiče, da čim bolj zmanjšamo in davčno in administrativne ovire v podjetniški sferi, da zmanjšamo vlogo države v gospodarstvu, pustimo pač privatni iniciativi, tudi ne samo na gospodarskem področju, ampak tudi v določenih delih javnega sektorja več iniciative. Ne. Torej, ustvariti razmere za ustvarjanje, ne, ker pač to se je skazalo v zgodovini, ne, da so inovacije tiste, ne, torej podjetništvo, ki kreira inovacije, je tisto, kar na dolgi rok je privedlo do tako imenovane velike obogatitve, ne, po letu 1800. In ne nikakor ne in razne industrijske politike, ne, ne izkoriščanje, ne kolonializem, ampak to so bile inovacije. Pogoj za njih pa je dvojen, ne, ekonomska svoboda in pa dostojanstvo do ljudi, do podjetnikov, do uspešnih ljudi, ne. Ekonomska svoboda pomeni torej čim nižji davki, tam manj administrativnih ovir, dostojanstvo pa to pač, da začnemo spoštovati drugačne ljudi, da začnejo spoštovati ambiciozne ljudi, ne, ljudi, ki jim uspe jim to privoščiti, ne. Torej, treba spremeniti ne samo institucionalni okvir, ampak tudi pač našo miselnost, ne, kar je pa najtežje. Ja. Nacionalni interes. Ja, doktor Tatjana Globokar, nekateri jo morda poznate, sicer je pa to pokojna žena bolj znanega skladatelja Vinka Globokarja. Ona je dolga leta živela in delala v Franciji. Ona je zelo dobra znana raziskovalka bila na področju te medkulturnosti. In ona je slovensko družbo opisala, da je to
komunite villažoaz, se pravi vaška skupnost. Ne? Se pravi, to je točno to, mi nimamo kmetov, ampak ta mentaliteta vaške skupnosti prevladuje v mestih. Ne? In kaj je lastnost te vaške skupnosti? Ne? Se pravi, to je ta stalna kontrola drug nad drugim, ne? Kaj ima sosed, kaj jaz nimam in tako naprej. Potem tista želja, ne, obvladovanja, se pravi, ti to smeš, ti tega ne smeš, ne, skratka, ta bi rekel, mikro kontrola, ki ne dopušča neke svobode, ne, posameznika, ne, jansko, ker pač na kmetih se vseh tistih pet kmetij med sabo pozna, ne, v mestih pa to zgine, ne, ampak mi to ohranjamo, smo to preslikali sociološko gledano čisto v mesta, ne. In to je ta zgodba, ne, ki je pri nas problematična. Ne. Mi dejansko nimamo in ne želimo dopustiti osebne svobode ljudem, ker nas to moti. Ne. Že ta demokratični diskurs nas moti. Ne. Nekdo misli drugače kot ti in imamo takoj konflikt. Ne. Ampak ker smo, bom rekel, načeloma Slovenci bolj zaprti v sebe, ne, bolj introvertirani, to čisto z vidika nacionalnega profila gledano, ne, na področju medkulturnosti, a ne, mi seveda ta konflikt je latentni, nikoli se ne izrazi, ne, razen ko pride do nekega ekstrema, potem pa so to umori, štihanja, ne, streljanja, pretepi in tako naprej, ker nismo vajeni enega normalnega odprtega dialoga, ne, da bi spustili te ljudi, da bi jim dovolili, da so uspešni. Zdaj, kar se tiče pa teh mladih, ki odhajajo v tujino, ne, to je seveda problem z nacionalnega vidika, ne, ampak že z vidika politike, ki je pač tam nek vladajoča politika, nek omejen rok trajanja, 4 leta, recimo, potem se pa to malo zamenja, ne, prav bistveno sicer ne, a ne, pri nas, je to samo zmanjšanje brezposelnosti. Ne, krasno, ne, nimamo brezposelnih mladih, ker so šli pač v tujino, z tega vidika to sploh ni problem, ne. Z vidika vladajočih elit, ne, tudi ni problem, ker jim gre direktna, pametna konkurenca v tujino. Ne, in uide. Tudi za njih to ni problem. Ne. Dajmo povedati, za koga je problem. Z narodo, gospodarska vidika, je to problem. Ko pa gledate te posamezne skupine, ki pa dejansko odločajo, kaj se bo za te mlade spremenilo ali ne, pa to ni problem, zato jih tudi mi nočemo nazaj, mi smo polni besed. Ne, jaz sem član tega društva v tujini izobraženih Slovencev in tako naprej. Zelo radi jih imamo, dokler so tam. Ne? Ko pa bi mogli priti nazaj, a ne, a to pa ne, a ne, to tebe pa ni mesta na fakulteti, ja, veš, tebi pa lahko ponudimo 800 evrov plače kot inženirju, pa, a veste, ti samo tam ostani, pa bodi lepo pridem tam, a ne. To je problem. Dajmo povedati, mi jih nočemo, da pride nazaj, ker so nam nevarni in ker smo na njih ljubosumni. Tako da, niti slučajno pri nas ne prevlada narodno-gospodarski interes. Ne? Ja, htemo bi dodal en primer, ki je za mene bil grozljiv. Pred kakšnimi 15 leti so meni ljudje ustavili in so me prosili, če bi pomagal pripeljati v Slovenijo enega znanega kirurga za prostato, ker vsi deci to zaramo, iz Španije, ki je bil zdravnik tega znanega opernega pevca, tiste trojce. In ga je tudi rešil. No in potem jaz pač v svoje preprostosti, glede na to, da sem imel zdravniki preko Sazuja precej zvez, sem vse sorte probal nič. Potem smo še nekaj probali pri Barsusu, je bil še bivši lastnik, tudi ni ratalo in potem se ne stika z gubom, ampak mislim, da ta gospod se ni vrnil v Slovenijo. Ne? In to je samo en primer, ki ni edini vrhunski strokovnjak, ki si je želel prijeti domov, pa vendar mednarodno priznanje in tako naprej. Zdaj, glede tega odhoda v tujino za vrsto teh mladih ljudi, mene naši strokovnjaki za jesenstvo upozarjajo, da številka še ni kritična in kolikor jaz to lahko spremljam, veste, za te arhitekte, ki grejo v Avstralijo, zato, ker se tam fajn surfa, mi je ni čist na džav, moram odkrito povedati. Pač pa poznam pa vrsto mladih, ki so, vsi so pa pripravljeni, verjam tudi za manjše plače nazaj, sem, da bi delali lahko, ampak delati ne morejo pri nas, ne? Ker enostavno jih, pač ta nekvaliteta tlači dol. In potem seveda govorimo, kako ni denarja za znanje, za šolstvo, za znanost. Pošlušte, jaz sem bil vse življenje v znanosti in sem vedno trdil, da je denarja dovolj, da je pa zelo nekvalitetno in nekontrolirano porabljeno.
Pošlište mene so vse 40 letih službe samo enkrat vprašali, to je bil pokojni akademik Vilfan, kva si pa naredil za to narod? Ne? Drugače se mi je to enkrat zgodilo, da bi rekel, kaj si za ti ta za... In to jaz sem vodil inštitut pred cel let, nikoli ni vprašanje, kva sem naredil. Vprašanje se bilo, ali spreživo ali ni spreživo. Ne? Ker nikoli nismo dobili toliko denarja, kot smo smeli zaprositi. In seveda, če si ti po njihovih predpisih zaprosil za toliko, bi pač oni imeli pravico, da tudi zahtijajo rezultat. Če sem mi dal pa sem 40%, pa niso imeli pravico zahtijati rezultata. No, to je ena taka stvar. Bi pa opozoril na to, kar je, mislim, da gospod Burgar je načel, koliko se, ne, Tomaš, ti si, koliko se pa nas enega denarja zgubila za kupovanje javnosti. Omenil si za tisti projekt Slovenije 50. Ne. Jaz se spominjam, ko sem bil v teh raznih organih, pošlučil za razne bele knjige o šolstvu. Ni bilo pol milijona, je bilo blizu milijona. In to pošlušte, to so si take honorarje delili za članke v beli knjige, ki si vsem, če so vse svoje honorarje, se štejem 40 letih, ni bilo toliko slovni dobrojnega honorarja za eno belo knjigo o šolstvu ali pa podobno. To gre ogromni denari za vzdrževanje tega javnega mnenja. Vzemite, danes ste lahko poslušali, da je v proceduri zakon, po katerem morate 1% pa pol za investicije za umetniška dela. Čigava? Ne? Vzemite samo tole kompanijo Janša Janša, lanske, ali pa leto sem bral podatek, preko pol milijona evrov dobijo podpore. Vzemite, kako se financirajo nevladne organizacije z vladnim denarjem. Jaz, ki sem malo alergičen na humanitero, pošušte pa to je, to ni 100, to je čez 600, 700 tisoč evrov. No, pametirko smoh, ampak pošušte, ko je bila tista konferenca teh nevladnih organizacij za ekologijo v Indoneziji, se jih šel čel čarter dol. Mislim, mi se hecamo tle znarjem, ne? Ampak lepo tiste ta glase nezadovoljne ali pa svoje podkupijo in potem je teh 80% tega niti nočeš slišati, kaj lahko napišeš, poveš, vse moče to slišati. Ne? To je vse, jaz se to jaz nimam internih insajderskih informacij, to imam jaz informacije s časopisja. Ne? In to je ogromni denari se prilivajo v te razne žepo, teh raznih belih knjig, pa ekspertne skupine, pa te zakonodajne osnutke. Ne? Pošušte, jaz sem bil nek 12 let v vrhu raziskovalne skupnosti Slovenije. Tam, ki smo denar delili, ker me je Sazutja dirigirala. Pa sem se vprašal, zakaj pa ni bilo tam, nikoli niso kandidirali za ekonomske fakultete, pa spravne fakultete za denar, za raziskovalno dejavnost. Pa sem pa svoje znance vprašal, vsi jih poznate, ne bom imen, pa podobno. Se kot ti, pa zakaj pa vi nikoli ne kandidirate? Je rekel, stane, si prsmojen. To, kar ti dobiš cel let, tvoj inštitut, ne jaz, ne? Pa nas je bilo koliko 16 let, rekel, to, kar tvoj inštitut dobi v celem letu, mi dobimo 3 mesece, ampak za nas žep. Briga nas, raziskovalna dejavnost, pa projekti, pa programi, pa ne vem koga. To so bile takrat cene za razne zakonske osnutke. Ne? Ampak to gre vse mimo nas, ampak se tako se denarje preliva. In kdo pa danes upošteva slovensko ekonomijo zunaj? Sveda ne, se ne more delati, če mora služiti. Ne? Ali pa s politologijo, ne? Ki je tudi tako visoko cenimo slovensko, cena živ, kar se ne upošteva. Ne? In zanj sem bral en članko o tem nepokojnemu sociologu, ki je Avsijo Lukmanu, ne? Vse je pol na koncu smo ga odkrili tek pred smrti, ampak bok obvar, da bi ta šok imel kakšno besedo pri nas, ne? To pa bok obvar, dal sem mu dopisno članstvo v Sazuju, drugače pa mir, ne? Drugače imate pa lepo, vzamete mlinarja, et kompani, ki so zdaj tak, da je bo zbornik izdal in je krasna sociologija. Ne? Zato smo pa to tam, kjer smo, ker se res teh vprašanj smo ne obravnava. No. Si hotel nekaj reči? Mislim, hotel sem pač izpostaviti problem, ja. Problem je v tem, da zaradi tega, ker moramo vse vrsta ustroj financirati, ne, vso to državo, ne, so potem plače, ne, so davki tako visoki in plače in pokojnine tako nizke. Ne. Pri pokojninah, ne, če gledate vse te primerljive študije, ne, recimo OECD, lepo pokaže, da je to nadomestitveno razmerje. Ne. Že danes v Sloveniji je eno najnižjih v
med OECD državami ali pa med EU državami. Se pravi, mi imamo tako nizke pokojnine, ne, da niže ne gre več, ne, ne, da bi ljudje stradali. Potem plače, ne, tudi ugotavljamo, mi imamo pač eno največjih enakosti, kar se tiče plač, ne, po teh transferih. In to je pač gre v potem v skladu s tem pregovorom za malo denarja, malo muzike. Ne, se pravi, vi, če ne morete dobro pošteno nagraditi produktivne posameznike, ne, pač bodo temu primerno prilagodili svojo aktivnost. Ne. In ta plačna kompresija, ne, je v bistvu izredno problematična, ker na dolgi rok v bistvu znižuje gospodarsko rast, zavira inovativnost. Ne. Hkrati pa vsi ti davki, ne, torej da podjetja lahko tekmujejo z konkurenco v tujini, ne, morajo podjetja seveda povečati produktivnost, da upravičijo tako visoke obdavčitve in to naredijo tako, da so delavci nadpovprečno obremenjeni. Ne. In so pod stresom in to je pač vse posledica tega, da morajo financirati, ne, svojim delom pač toliko več, toliko večji in bolj neučinkovit javni sistem. Ne. A smem na tole vprašati? Glede, to, kar ste videli, zelo oba rekla, ampak mene zanima, kje je vzrok tega. In bolj, ker gruntam za nazaj, kaj imamo srečo od Marjana, bolj pravzaprav prihajam, da mi še danes živimo za posledicam popitega obračuna s tehnokratizmom in liberalizmom. Ne morem drugače, iščem nazaj in iščem cele noči, me to žre, kje je vzrok tega. Ne? Takrat, če se spominjam, smo vendar imeli občutek, da se bo začela Slovenija, pa si sem pristaš bil Kavčič, ankolj, da se razumemo, to je bil za mene lup. Ampak pustimo stvari stati. Ampak pogledajte, takrat se je pa nas sistematično porezalo inženirje, porezalo se ekonomiste in danes pravzaprav ekonomisti v družbi, praktično resni ekonomisti, ekonomisti nimajo nobene besede, to ni nič, lahko si makroekonomist in jaz sem nekoliko pozabil, kako je en izmed vodilnih makroekonomistov, ki je bil pa, bil je direktor ekonomskega inštituta, ekonomske fakultete, pa je bil pa v Bruslu Sočan. Ne? No, enkrat smo imeli diskusijo njegovi sobi, on je bil proti bajtovska ekonomija. Ne? Pa se rekel, gospod profesor, zakaj pa vi to na glas ne poveste, kar meni rekel, s neumen. Se, če bom jaz šel proti bajtu, se sem propadil, se to je samo moč, če si proti bajtu. Ne? Bajt je bil pri nas, vemo, kaj bil, ampak povedite, da bi pri nas nekdo vendar pokazal to kvarnost, ko stroka pravzaprav tehnika nič ne vla. Inženjeri danes ne pomenijo nič, danes ekonomisti ne pomenijo nič. Ne? In kje je tle vzrok? Jaz ga kolikor nazaj gledam, pa znam nekaj zgodovine, saj upam, ampak vendar se mi vse ostal pri tem popitovem obračunu. In ne, če poletite tudi danes plače inženirjev, ne, pa upijajo, ja, zakaj gre tako mladih študirati tehniko? Ja, zakaj plače ne popravijo? Pa vem primerov punce, je mešnica, oprostite, fizika, matematika, kemija, biologija, vse odlično, jezik je odlično. Pričakovali smo, da bo šla študirati ali matematiko, ali pa kemijo, ali pa fizko. Kam je šla? Na FDV. Danes smo v Afriki prizadete za morčke štrgla. Zlušte, ne? Resnično, pošlušte pa človeka to kam zadane. Ne? In koliko je takih talentov, resnično talentov. Ne? Vemo, da gre na zgodovino velik študirati, ker se upa izračunati, kaj je 5% od 100. Ker mislim, da je ena sedmina več kot ena polovica. Ne? Res to imate razširjeno, da ste mislili, redni profesori ne vejo, da je ena sedmina manj kot pa ena polovica. Mislim, da je več. Ne? Pa pa razlagajo zgodovino. Ampak kje je ver tega, jaz vedno nazaj preletim na popita. Ne? Ker takrat, kot veste, so li pa pri nas strokovnjaki obglavljeni. Ne? In jaz se spominjam, tako, kot tvere se... No, jaz se spominjam, ker sem se pogovarjal s pokojnim Andrijaničem, polka stej, se kako pa tudi vi niste takrat odletel? Je rekel, nisem odletel zaradi tarke bi pol šef Knoja, Aubel. Ne? Je rekel, moja zveza je bil vedno Aubel. In ko je bilo mene, ko sem je zavrtil telefon in je Aubel pol ura vse v redu v Ljubljani. Pokojni Andrijanič je bil parkrat, da se znamo za odstrel in ga je samo Aubel rešval, nihče drug, ne popit, to so bili vsi proti Marinc, pa tako naprej. Ne? To, in to obglavljanje znanja pri nas, kot jaz temu rečem,
je pravzaprav vir, mi še še danes od tega ne poberemo. Ne? In smo spet videli zdaj, uprostite, da sem mešan, pa zakaj ni en z Jožetom duhovnikom strokovno polemiziral, ne? Ampak ga je tist njegov špicel, oziroma tist od koparskega župana, ne? Tist njegov drugi jaz govoril, da je derano žičnico, ki bo gor pa dole vozil. Mislim, tak želiv način, polpismen šlov, se spavljen ga Jožetu duhovnika. Tle je pravzaprav spet znanje pogorilo patriotične inteligence. Saj strokovno je bil zavrnil, ne. Kdor je bil za duhovnika, je bil za Janša. Duhovnik pa vemo, nikoli ni bil janšist. Ne? Vse ustanovni član SKD. Ja, to, če se na točno to navežem, mislim, da je glavni ali pa eden od glavnih problemov v Sloveniji politični kriterij kot dominantni kriterij, ne, ocenjevanja ljudi. Ne. Pri nas prvo, kaj napravimo, je to, ne, da a si naš ali nisi naš. Ne. In potem grejo vse kompetence, a si normalen, a si prijazen, a si dober človek, a znaš to, kaj napraviti in tako naprej. Ampak prvi kriterij je naš, ni naš. Ne. To smo dali na prvo mesto, zdaj seveda izkot to izveda. Ne. Če bi rekel tako, ne, dokdaj ljudje ustvarjamo svoje vrednote v karakteru. Nekje do konca osnovne šole se vrednotni sistem prebivalca ali pa posameznika na 90% formira. Ne. Potem so tu samo še manjše spremembe, dopolnitve in tako naprej, ampak na 90% je do 15. leta to napravljeno. Ne. Zdaj, če damo, ne, recimo, tem 15. letom starosti, še teh 25, 26 let Slovenije, se pravi, bi nekje lahko pri 40 letih, a ne, današnjih ljudi, ki imajo 40 let, postavili eno mejo tistih, ki so, bi rekel, bili pod vplivom, popolnim vplivom starega vrednotnega sistema in tistih, se pravi, mlajših, ne, ki so pa vsaj deloma in vedno bolj mlajši so, ne, pod vplivom novega vrednotnega sistema, se pravi, samostojne Slovenije, ne. Poprečna populacija Slovenije je, starost populacije Slovenije je 43 let. To je uradni podatek iz statističnega zavoda. Ne. To je zdaj zelo zanimivo, ne, ker gre po statistiki za eno tako relativno normalno krivuljo frekvenčne porazdelitve po starosti, ne, ki je zelo taka zvonasta krivulja, malo je zgoščena na levo, a ne. Se pravi, bi lahko, mogoče pa ne z veliko napake rekli, da je polovica Slovencev današnje populacije tistih, ki so si vrednotni sistem vsaj deloma ustvarjali po osamosvojitvi, a ne, in tisti, ki so ga v celoti pravzaprav prenesli starega. Ne. In eden od največjih, zdaj pa prihajam nazaj na tisti začetek, a ne, največjih uspehov starega sistema, partije, bivšega sistema je ta, da je uspel v glave Slovencev graditi, jaz temu pravim, tak rdeči gumb. Ne. In ta rdeči gumb funkcionira pri polovici slovenske populacije. Ne. Znajo preko medijev, ne, preko nekih izjav, na neke subtilne načine, a ne, pritisniti na ta rdeči gumb in naenkrat si iz normalnih ljudi, ne, ki bomo rekli, ni dobro, da kradeš, ti dobro delaš, ti slabo delaš, ti si prijazen, ti si normalni, ti nisi, a ne, take čisto človeške osnove, naenkrat si postanemo rdeči in črni. Ne. Ne, in se takoj razdelimo po tem političnem kriteriju in potem vsi ostali kriteriji, je nekdo dober inženir, ali ni, ali je prijazen, tako naprej, postanejo apsolutno nepomembni, ker smo v sekundi skregani in na dveh bregovih. Ne. Vse na tisti breg pač z rdeče strani je bistveno višji kot pa tista druge. Ne. In to je naš problem, kako apolitizirati to družbo. Ne. Lahko sam za primer iz ilustracijo, čist kratko. Ena moja sorodnica je kandidirala za asistenturo na medicinsko fakulteto in prišla nagrada za študente, ocene vse odlično, krasno. Kandidira profesor za njo, ta je en izmed najhujših profesor na medicinska fakulteta. Nič ni pomagalo. Zavrnjena na kadrovski komisiji univerze, tredi bil pa prorektor za kadrovsko komisijo, bil en Kosovc iz filozofske fakultete, psiholog ali pa pedagog nekaj tazga. Stane, da je pomagaj. Jaz sem bil predsednik hišnega sveta in sem napisal potrdilo, je aktivna v hišnem svetu, ima pozitivni odnos do družbene stvarnosti, na naslednji se je bila izborena za asistentko na medicinski fakulteti. To je prosim realnost, ki je lahko vedno, povem in se, da dokumentirati z arhivom univerze. Tomaš, želite, kot Tomaš, te je pročeno, boš dobro si. Ja, mislil še eno rundo, potem pa... Samo
rekla, da alfa in omega vseh naših držav je šola. In samo še ta stavba rekla, mi otrok ne vzgajamo v ljudi, ki bodo znali ukrepati in ki bodo znali razmišljati svoje glave. In to je naš problem. Zdajle sem se 10 let, 11 let star vnuk, sva delala angleščino. In to je ponaumljanje človeka, kar mora on znati narediti kot domačo nalogo. In tukaj se moram zamisliti. Tist slogan, ki ga je moja generacija poslušala kot otrok po vojni, ne? Kultura in prosveta naša bo sveta, to je nekaj, kar drži 1000% še danes. In to je treba spremeniti, da se vi ni treba debatirati. In ti, če debatiraš, nisi moj sovražnik. Ampak to je zrelost, je demokracija. Hvala. Zdaj bi pa se gospod Valpot, pa tudi Anže, sta govorila o pravzaprav strukturi, v kateri se nahajamo, oziroma vsi trije. Ampak ne glede na to, če, kot ste omenil Maslova, dejstvo je, da je po statističnih podatkih, mislim, da v Sloveniji, pa me popravite, če sem narobe prebral ali pa narobe razumel, 387 tisoč ljudi na meji revščine oziroma izpostavljeno revščini. Zdaj, če to številko vse malce dvignemo, glede na minimalne dohodke, praktično četrtina populacije živi na robu revščine. Četrtina. Kar je na nek način razlog za upor. Če je razen če je problem preživetja tako velik, da ne razmišljaš o uporu. Po drugi strani smo že tudi za tem omizjem večkrat govorili o novem razredu, ki se je vzpostavil po revoluciji. In da je ta novi razred pravzaprav se ohranil vse do danes, stare elite. Dejstvo pa je, da če imamo danes poprečno starost v Sloveniji 43 let, da se formirajo tudi nove elite, konkurenčne elite. Ne govorimo o oligarhijah, ker če govorimo, da je novi razred oligarhija, elite združene v neki oligarhični mreži, da tako rečem, potem se sprašujem, kako je z nastankom, recimo v vaši generaciji, novih intelektualnih elit, ki so lahko konkurenca tem starim elitam, ki so nadaljevanje prejšnjega mišljenja, sistema in tako naprej. Ne vem, vi poznate že svojo generacijo. Kako je ta generacija sposobna pravzaprav ustvarjati nek, recimo, akademski, znanstveni, kulturni prostor? Najprej bi se dotaknil sam še tega podatka o revščini. Ja, to je verjetno se nanaša na relativne kazalce revščine, pač to je pa vedno lahko problematično. Jaz imam rajši absolutne kazalce revščine in tam je verjetno manj problema, ne? Ker vedno imate pač, ker je razdelitev dohodkov vedno neenakomerna, imate vedno določen procent ljudi, ki je relativno gledano pod pragom revščine, ne? Je pa res, ne, recimo zdaj, ko smo delali s kolegi, je bil en projekt in eden izmed delov tega projekta je bil tudi analiza učinkov minimalne plače. Ne? Ko drastično dvigo minimalne plače z novim zakonom o minimalne plači leta 2010, se je delež zaposlenih, ki so prejemali minimalno plačo, dvignil iz 6 na 12%. Ne? Se pravi, zdaj se je sicer malo znižal, ampak velik del zaposlenih Slovenije prejema minimalno plačo. Ne? Da ne govorimo o tem, da večina upokojencov prejema pač tudi dohodek, ki je pod to vrednostjo, ne? Tako da pač je ta materialno stanje je res problem, ne? In pač zaenkrat ga ljudje še uspejo lajšati z pač tem, da si malo med sabo pomagajo, pa da je malo samo oskrbe, ne, vrt in tako, ampak bojim se, da tega bo skozi manj za pač urbanizacijo in tako naprej. Zdaj, kar se tiče pa elit, ne,
pa koliko bojo sposobne narediti preboj, ne. Je pa v bistvu tukaj vidim eno veliko težavo, ki se zdaj spostavila s temi novimi družbenimi mediji, ne, ki v bistvu so spostavila neka, se spostavila neke mreže, ne, ki je v bistvu, če potegnemo zgodovinsko sporednico, ne, je podoben učink kot podobna distorzija, kot jo je imel tisk, ne, knjige, ki je sprožil reformacijo od leta 1500 dalje, ne, in in to je bila pač tak, en taka en velik pretres v družbi. Ne. Podobno se zdaj dogaja z temi družbenimi mediji, ne. Podoben pretres, kot vidimo, ne, od Trumpa do Brexita, ampak vedno je, mislim, vsaj takrat je temu sledilo pač razrahljanje teh obstoječih hierarhij, ne, čemu so sledile pač revolucije, vojne in 300 let tega, ne. Ampak potem so se zopet vzpostavile neke druge hierarhične razmere in se bojim, da bo podobno nastalo tudi zdaj po tem, ne, da v bistvu bo te nove, novi mediji, ne, no, te mrežni mediji, da bodo vodili v polarizacijo, ne, ko pač tudi raziskovalci, ki se ukvarjajo z mediji in tako pač prikazujejo, da prihaja do vedno večje polarizacije. Ne. Zaprav, te skupine, ne, karko levo, desno, zgoraj, spodaj, se vedno manj med seboj pogovarjajo, ne, zaradi tega. Ne. Ampak pač vi družbe ne morate vzpostaviti na nek miroljuben način, ne da bi se pač sabo med seboj te ljudje, ki imajo pač biološko gledano, se rodimo z različnimi osebnostmi, značilnostmi in zaradi tega tudi prevzamemo različne vrednote, ne, vrednostne sisteme, ampak imamo pa skupne probleme, ne, in če se ne pogovarjamo, ne, kar nam te mreže, ta večja povezanost, ironično, v bistvu, ko bi pač mislili, da nas bo povezala, ampak ravno obratno nas zapira v tako imenovane pač te echo chambers, ne, in tukaj jaz vidim velik problem, ne, in pač v kjero smer bo to šlo, se že nakazuje, ne, recimo zlasti v ZDA, ne, že pozivi k zmanjševanju svobode govora, svobode misli na fakultetah, univerzah. Ne. To so zelo, zelo nevarne zadeve. Ne. Takoj, ko vi ukinete torej te osnovne pravice, človekove pravice, ne, potem v bistvu vi onemogočite na miroljuben način, da se dve skupini ljudi v družbi pač dogovorita in spremeta nek konsens. Ne. In tukaj pač nastaja potem konflikti, ne, kot smo jim priča v zadnjem obdobju. Ne. Tako da to je, tukaj jaz vidim največjo težavo, pač in tukaj je bilo treba načrtno graditi, da se spostavljajo, da se med sabo pogovarjamo, ne, da prijemo do skupnih rešitev, da je čisto normalno, da se ne strinjamo, pač eni se rodijo bolj, ne vem, podjetni, drugi bolj ekstroventirani, drugi bolj introvertirani, ampak pač obstajajo vedno neke konsenzualne rešitve. Ampak, recimo, v Sloveniji se srečujemo z enim fenomenom, jaz sicer ne uporabljam Facebooka in Twitterja in tako naprej, vendar vseeno, če primerjam ameriško družbo z našo družbo, je recimo Facebook morda pri nas enako razširjen. Ampak te internetne, spletne, nova družbena omrežja, se mi zdi, da v slovenskem družbenem ali pa političnem prostoru še ne igra take vloge kot v tujini. Ne vem, ko vidim, kako recimo konkretno sedanje volitve je nagovarjanje ljudi drugačno ali pa ne tako intenzivno, kot je bilo tisto, v katerem smo brali v Ameriki ali pa v Brexitu. Se pravi, da mora biti nekje drugje še problem, govorim za našo družbo, ne govorim za Evropo, da pravzaprav tega premika spoprijema nismo sposobni izvesti. Ali je to problem, da so v našem prostoru še premalo vzpostavljene nove elite? In seveda vprašanje, zakaj ali 26 let ni bilo dovolj, da se vzpostavijo, kaj je tisto, kar vzpostavlja to nekonkurenčnost starih in novih elit.
Ja, slovenske nove elite delujejo mednarodno in jim je Slovenija premajhna. Njim je Slovenija pravzaprav premajhen trg, one se Slovenijo kaj dosti ne ukvarjajo, ne? Potujejo po svetu, ne? Tudi sredstev nimajo tu, ker so previsoki davki, pa itak niso neumni, jih raje še spravijo kam drugam. Torej, za njih je Slovenija spalna soba. Ne? In prepuščajo še vedno ta prostor tega slovenskega trga, ne? Starim elitam. Ne? Tako da v bistvu zelo dobro usporedno funkcionirajo. Ne? Je to oportunizem? Ne, izogibanje konfliktu, preprosto. Zakaj bi se kregal za nekaj, kar je itak nezanimivo? Ne? Malo, mogoče sem malo poenostavil. Ampak jaz sem pozoren zelo na dve zadevi. Ne? Prva je, ko bo vendarle v enem trenutku prišlo, jaz sem prepričan, da bo prišlo, samo vprašanje časa, ne nujno zelo bližnjega, do ene resne privatizacije v Sloveniji, ne? Ker mi moramo vedeti, da imamo največji delež državne lastnine v celi Evropi, samo Švedska nam še parera, ampak to z razvitimi inštitucijami, kar je tudi tisti, ki se ukvarjamo s temi zadevami, vemo in v teoriji se to ve, ne, da ti lahko imaš sicer državno lastnino, ampak če imaš te inštitucije civilne družbe močno razvite in pravne države. Ne. Če pa tega nimaš, kot mi nimamo, je pa to katastrofa. Ne. No, ampak kar sem hotel povedati je to, a ne, se pravi, pozorni se na dva znaka. Prvo je, ko bo prišlo do, takrat se bo stvari začele spreminjati, ko bo prišlo do resnega vala privatizacije in potem bo treba biti pozoren na ta zakulisni boj, kdo bo prevzemal podjetja. Ne. Ali bojo to te naše stare obstoječe elite ali pa bojo vendar le te novi, ne, naši, bi rekel, podjetniki, ki jih morda niti ne poznamo, ne. Če bi šla... Ja, ne mislim njega, mislim resne no, take tak. Podjetnike. Ne? Ne vem, bivša, najbogatejša Slovenca Iza, pa soprok Logina, ne? Ki sta prodala firmo za milijardo evrov, ne? Tole, ne? Se pravi, pa lagreta po ulici, pa jih nihče ne pozna. Ne? Recimo, ne? No, ampak daj bo taki začeli recimo sodelovati pri privatizaciji Telekoma, ne? To pa bo potem resnična sprememba slovenske družbe, a ne? Ko bojo te ljudje začeli prevzemati ta podjetja v Sloveniji. Jaz upam, da bojo zainteresirani. A lahko se je še, torej mene je danes gospod grabiral s tem podatkom, da je pri nas 80% ljudi pasivnih. Jaz tega nisem znal tako zračunati, sem pa seveda skozi stojim na tem, da je večina pasivnih. Ker je letos krekovo leto, sem je že na parih takih preditvah razstopil in s tem znanim njegovim geslom, da delovska plača ni milost, ampak je pravica, delovc plačo zasluž, ne pa dobi. In je bilo to grozno grdo sprejeto. Vam povem, da je neka gospa, ki zdaj kandidira, je skoraj zjokala se za predsednico države. Ampak hočem to povedati, kako teh 80% zbuditi. In ker sta oba ekonomista, kar je, jaz sem sam ljubitelj ekonomije, se skušam, kaj če bi mi za ene volitve ven spravili geslo, jaz sem sicer znači, to v demokraciji ali podružini napisal, da morajo plače pa penzije v parih letih za 20% gor. Dom sem slišal od Semoliča, da so penzije ravno padle za 10% po ZUJF-u. Ne? Ampak povedajte, če bi mi ljudem, ker Slovenci smo v bistvu zelo materialisti, če bi ven spravili tako geslo, na stranka na volitvah, obljubljamo, da bomo v petih letih plače dvigali, povedajte, kar li obljubil 1000 evrov penzije, vseh ni še redno, ampak ljudje so šli za ninko muhe, se veste začem. Ne? Ampak da bi vsaj ena stranka to probala zbuditi, ne. Tega se bojijo, ko hudič križa, re govorijo, kako bi vse plače za 30% znižali, kot so jih v Estoniji ali Veliki ali Nikije. In to, tega jaz te razumem, zakaj ne prebudi teh mas, ker če bi masam dal nek optimizem in bi ti, ker Slovenci smo zelo naivni, bi tudi hitro, bi vendar zagrebil, da bi se začelo gospodarstvo prebujati in bi se sve te stare elite, po moje, se bi tudi tako malo požagalo s tem. Ampak to bi seveda morala ena pomladnih strank lansirati. Ne? Ampak nočejo tega in tega ne razumem. Je pa še, bi rad povedal tole, kar je bilo najprej, torej, tako bi rekel, ker v to možnost verjamem, oziroma je ne doživljam, moram pa povedati to, da jaz sicer sam za humanistiko gledam naše mlade znanstvenike in znanstvenice, ki gre ven. Torej, nazaj pride kapo dol pred njimi.
To je tako znanje, tako kultura, taka delovnost, tako obnašanje. Žal pa službe nas ne dobijo. Ne? Zdaj imam ravnega znanca, zdaj je delal magisterij v Budimpešti, zdaj je delal v Bolonjo, ali kam je šel študirat, ne dobi službe. Danes dopoldne sem bil z enem, ki študira na Finski, ne? In ti reveži, ti mladi fantje pa punce samo se selijo z univerze do univerze, zato da, da se pač preživljajo, si ne morajo stvariti družine, zunaj potem se vključuje v razne skupine, v razne projekte. Naprimer letos vem za eno prijateljstvo, se je pri največjem poznavalcu za prosvetovno vanjo pasirala v njegov raziskovalni tim. Ampak vendar, pri nas ti ne pride do izraza, ampak ker pri nas še vedno, kot sem prej rekel, nesramno, pa je to res, pa ne bom imen, pa podolj, ker si poznate, ker res na misli, da je ena sedmina več kot ena, kot ena polovica. Ne? In ti seveda vsem odločajo in ti mlajši ne pride do izraza. Da bom čist konkretno povedal, danes je slovenska srednjeveška zgodovina tako kvalitetna, kot ni bila nikoli v zgodovini. Partizanska zgodovina, ki je pa ti ena sedmina, pa ena polovica obaduje, to pa ni vredno počnega groša. To tujini je to popolnoma, ne ben resno tega, ne upošteva razen na Japonske mogoče, ne, ki nima Japonja. Ampak hočemo povedati, da je edino rešitev dolgoročno vidim v teh mladih, ki se šolajo zunaj, in enkrat bodo oni prevzeli vajeti v svoje roke, kar drugače mora biti. Trenutno je pa zelo žalostno, ne. Ko ga srečaš na cesti, ima zaživet, se pravim, vse dobivajo mednarodne štipendije, vse to se znajde, ampak ni pa to perspektiva, ne? Pa da bi prevzeli mesta in gledajte, italijanska, v Italiji zdaj prihaja do velikih prepirov glede kadrovanja na univerzi. Ne? Pri nas probajte, filozofska fakulteta je že v stari Jugoslaviji postala izjemno liberalna in naprimer stari Grafenauer, ki je bil klerikalc, ni imel nobenih šans, da bi kdaj postal profesor na filozofski fakulteti, ker pač ni bil ta prav, ker je ta star Kidričo se odločil, ne, France. In to se pravzaprav spodeduje. Zdaj ima Andrejca Puder 75-letnico. Poglejte, on je bil, koliko jaz vem, prvi, ki je imel doktorat, pa je moral še naprej asistenturo točno, zato ker je bil pač deklariran, to mera ti mogoče bolj veš kot jaz. Zdaj so pa vsi tako. Ja, zdaj so vsi, ampak takrat pa on je bil, je imel doktorat, ampak ker je bil pač klerikalc uradno, je bil še naprej asistent z doktoratom, vzemite pa Kovača, še prednji je doktoriral, ta mladinske knjige je bil že docent. Ja, sej, pa tam na romanistiki je bil isti problem Vasičeva, bivša Pirovčeva žena, pa Cigojeva. Ja. Na diplomi, na zagovoru diplomske naloge, sedi Vasičeva s hrbtom proti Cigojevi, ta gospa Cigojeva profesorca je bila vsaj 20 let starejša od Vasičeve in ji takole reče, lahko vupove pozi in kestjom bada. Eno vprašanje ti lahko postavte me. No, ampak moje vprašanje vse, kako bi te... Ti vzgajaš potem, če se tako vnašaš. Kako bi teh 80% prebudil? Torej, jaz ne vem, ali vi mislite, ali vi dva oba, kdo dvajo, ali bi jih prebudil s tem, da bi obljubili, ker penzije so res mizerne, ne moja. Z moja se da shaja. Ne smem biti nesramen, to moram povedati. Ampak lahko mu pa je padla na več kot pol manj, kot je bila priplača. Ne? Ampak, ker sem imel sam na koncu višjo, ker popričem, ampak pustimo to, ne še imam. Ampak vendar, mnogi ljudje pa poslušte, sem bil že v mesariku, je rekla gospa, mesar je gospod, ne morem kupiti dveh kril, imam nar sam za eno kurjek, piščančje krilo. Ja. Mislim, to so resni problemi, nočejo noben to poslušati, pa naj bo te sveta cerkev ali pa stranke. To me najbolj pravzaprav prizadane in če bi in to jaz pomladnim učitam vele izdajo, v narekovaj svede, ker nobena noče angažirati ljudskih mas. Ne? Lejte, mi smo plebiscit dobili z ljudskim masom, ljudim smo obljubljali Švico, potem pa pravzaprav in zavili vrat k Puranom, ne? Ampak vendar, če hoče Slovenija uspeti, bo uspela samo na državljanih, ne pa na elitah. Ne? In zakaj se nobena stranka, a je to za ekonomsko nemogoče, kar govorim, a je to bedarija, prosim, ampak vendar mi je to veliko vprašanje, jaz sem pač prepričan, da z neko dobro organizacijo dela se dalo pa nas bistveno več zaslužiti in tudi delovci, če imajo red, so zelo zadovoljni, jaz gledam delovcev v Revozu, tam v štrajku ne slišeš ti o teh delovcih. To je Francija, ej. Ne, ampak Francija, ampak delovci so prvič plačani pošteno, vsi so enakopravni, boh obvarili zrezak en gram večji od enega kot od drugega, če je polet, ko je treba stroje zdržvati,
Vsak delovc dobi avto, pa tank benzina, ker avtobus ne dela, pa se vozi in tako naprej in tako nazaj. In se tudi ne upa, ko so tano Twingo delali ven, sem ga jaz videl slučajno na sliki, pa sem soseda vprašal, ti se mi poviš, kaj je ta Twingo, pa fe, jaz se smoril, jaz sem ti jaz karkoli povedal. Mislim, toliko se je vstrašil, ker drži to službeno skrivnost, en občutek pripadnosti. Ne? Ampak vendar jih držijo samo, bi rekel, z nekim, če je, na primer, en delavc, da ima nočne, pa dežurne pride čez 1000 evrov s plačo. Ne? Mislim, da okrog 1150 pravde dobi. Ne? Dobar je, pač to naplačen. Če pogledate danes Gorjanca, Dolenska, se pa dobijo Krka, prevoza, je standard više kot na Gorjanskem. Ne? Je tudi večje leto okrog hiš. Na Gorjanskem pluk, kamar pade, pade. Pri nas imajo že skoraj vsak dela prosto, da je pluk spravljen. Ne? Vse ga več tukaj ne rabijo. Me zanima, ali bi bilo to možno, da bi vendar se ljudi teh 80% mas nekako prebudilo pa angažiralo. Ker ti se nas rešvalo v samosvitvi, ne? Ukvarjati se je treba z ljudmi. Ja. To ampak, se bo teh strank nobeno. Vem, ampak vsaj nekaj moraš pa ponuditi, ne? Ja, seveda. Ja. Teh obljub se tako bojila, da kot količki želeti karkoli. Ker si bojila, da bo potem nekdo držal za besedo, če potem na mesec 20, to samo 18, da bo vse narobe, ne? Če lahko eno anekdoto povem ta, o tem Bruslu. Ne? Leto pa pol sem napisal en članek in en mesec po tistem, ko ga napišem, me kliče iz Evropske komisije v predstavništvu Ljubljana in me povabijo na en sestanek s predstavniki Evropske komisije Ekonfin. To je bilo dobro leto nazaj, mislim, da zdaj, ne? Tule na nabrežje, ne, v Ljubljani. In jaz grem tja in tam direktorca direktorata, ene šest predstavnikov, Avstrijec, Nemec, Španci, Italijan, naš predstavnik in tako naprej. In ker sem pisal na temo privatizacije in tako naprej, ne, pa tu je naložba in tako naprej. No in skratka, članek je bil dosti kritičen in oni mene prepričujejo, ja, pa se slovenska vlada je obljubila, da bo to privatizirala, pa se zdaj imajo načrt privatizacije, pa strateške naložbe, pa gor in dol, pa kaj boj privatizirali, pa kaj ne boj, da imajo že strategijo, pa to. Sem rekel, vredo, sem rekel, fajn, da verjamete, zdaj pa dajmo biti konkretni. Ne? Ura je bila ob 7, smo začeli sestanek. Ne? Pejmo biti konkretni. Ne? Alfa in omega vseh privatizacijskih zgodb v Sloveniji je Nova Ljubljanska banka. Ne? Ja, Nova Ljubljanska banka, zdaj jo morajo, letos jo bojo privatizirali, to bo šlo, boste videli, so dali zavezo Evropski komisiji, pa to. Sem rekel, vem, poznam, ampak lejte, roko dam pod giljotino, da ta Ljubljanska banka, dokler ta vlada do konca mandata, ne da ne bo privatizirana, niti začel se ne bo postopek privatizacije. Ja, pa so obljubili, pa to, pa mora biti. Sem rekel, ok, v redu, bomo videli. Ne? Se vrnem domov, ura je bila po moje ura 9:30, prežgem poročila. Ne? Prvo poročilo, ja, ministrica ta in ta je bila v Bruslu in se je pogovarjala o postopku za preložitev privatizacije, ne, in tako, razumete, ne, skratka, to je to, ne, ta, skratka, ne bojijo se Brusla, okroga prenašajo. Jaz mislim, da teoretično, tehnično je možno to narediti. V Franciji se nekaj podobnega zgodil, ne? Pač Macron je prišel, dobro, sicer ni bil čist nepopisan list, ampak je prišel prostor, ki so ga zasedali že zelo ustaljene stranke, ne? In je uspel prodreti skupaj s temi novimi načini marketinga in pač aktivacije podpornikov. Zasedil je pač to nominalno, pač to sredino, ne, in je uspel zmobilizirati ljudi, kljub temu, da je imel precej liberalen program. Ne. Mislim, da tudi v Sloveniji bi se dal en liberalen program prodati, ker pač ljudje vedo, ne, da brez nekih naporov, brez nekih reform, ne, sprememb, ki bodo na začetku boleče, ne moramo priti v boljše stanje. Ne. Ampak ne, v Sloveniji pač problem te, ki smo ga že načeli, ne, da je pač ta medijski prostor zelo monoliten, zelo zaprt. Ne. Torej, je zelo težko dobiti medijsko podporo, ne, pokritje strani medijev, ki bi zmobilizirala zadostno število potencialnih podpornikov. Zdaj, zakaj so mediji tako monolitni, ne, pač v zadju je, vemo, ne, pač, lastniki, ne, in tu je odvisnost od velikih gospodarskih družb, ki so pretežno zopet v državni lasti. Ne.
Torej, tu na mizi je najprej predpogoj privatizacija, ne. Privatizacija pa pač zahteva pač nove obraze v politiki, obstoječa politika privatizacije po mojem noče spelat, ne, in pač imamo Kavl 22, ne, ki se obrne, pač rabimo nove obraze za privatizacijo, za medije in za in pač je, tu je sve težava. Če lahko glede Francije pa Macrona, ne, ker pač zadeve zelo dobro poznam pa spremljam, ne. Francije treba pač razumeti francoske volice, oni vodijo pragmatično, ne. On končal se je mandat neuspešne leve vlade, torej tam je bilo zelo jasno, da naslednja zgodba je desna. Ne? Ne? Slovenci, ko se konča neuspešen mandat leve vlade, bomo volili še bolj levo vlado, ne? Ker očitno je bila ta premalo leva. Ne? In lahko desnica zmaga samo, če levičari ne grejo na volitve, ne vem, jo moš preprečiti, ampak to se je zgodilo samo enkrat, pa se bojim, da se še nekaj časa ne bo. Ne? No, skratka, to je bilo. Ne? Francozi volijo zelo pragmatično in zdaj je bilo samo vprašanje, kako zdaj to desno, ki je bilo jasno, da bo zmagala, ne? Ker imajo pač predsedniški volilni sistem, ne? Kako napraviti to desno vlado čim širšo, se pravi, zaječe neko sredino. Ne? In popolnoma jasno je bilo, da bo levica pogorela. Ne? To ni šlo v bistvu toliko za novi obraz, ampak ker je bilo itak jasno, da bo druga politična opcija, ampak za širitev, za to fronto, ki jo potrebujejo za izpeljavo resnih strukturnih reform, to je pa predvsem, oni zdaj se lotevajo te reforme zaposlovanja. Ne? In to pa je tam zelo hitro, par 100 tisoč ljudi na ulicah. Ne? Se je šla skozi, ne? Ja, ni še potrjena. Prva faza, ne? Ja. Ampak smo še daleč. Ja. Ne? Ampak to so rabili, to čim širšo fronto. Ne? Medtem, ko pa, predvsem nimajo skratka rdečega gumba v glavah Francozi. Ne? In volijo pragmatično, pre nas pa ne. To je razlika. Še enkrat, pogledajte, zdajle sem, ta teden sem pošušal, ampak številke mi niso ostale v glavi. Mi smo imeli v tej vladi 4-8 BDP, koliko 20 tisoč ali 21 tisoč. Zdaj pa je pa padlo na 17 ali koliko, ne? Ja, padlo. Ja. Prvih par let. In se čudem, ne, zakaj ne bi, torej do te številke se zelo težko prekopiš, zakaj na primer ne bi ta vlada, ki je takrat uspešna, vendar svoje uspehe prodala? Pa jih ne zna prodati, oziroma se o tem ne govori, oziroma bo bolje ponosna na ZUJF, kot pa na tisto, kar je dejansko dosegla. Tega jaz pravzaprav ne razumem. In zdaj mene še enkrat, kako bi pravzaprav teh 80% ljudi, te volivno maso, kako bi zaaktiviral, da bi vendar spet posegla v slovensko družbo, da mi pravzaprav nekje začnemo nadaljevati tak, kjer smo bili ob osamosvojitvi, ne? Ker mi gremo če dalje bolj navzdol, pa ne samo tehnološko, mi gremo tudi idejno če dalje, mentalno navzdol in to je mene groze. Si sem prej slučajno govoril o tej menjavi do sindikatov, ker to vidim, da kako to prodira, kako meni ljudje prodajo spet samo upravljanje delovske direktorje, pa kako bodo ne vem koga dela, ne, pa kako je bilo, sem pošušal zdaj na sociologinjo, kako je bilo krasno, ki je bila krajevna skupnost, uprostite, malo Morgan, sem jaz bil tudi moral se s tem stvarmi ukvarjati, kot tam predsednik hišnega sveta, ne. Ampak vse en me pa muči to, kako pravzaprav tle, po mojem bi se dalo vendar z neko tako, prosite, napo demagoško, napo pa resno potezo, vendar spet aktivirati ljudi pa v slovensko družbo zagnali. Ne? Ker če bomo šli pa tako naprej, bomo šli pa seveda zdaj še sam navzdol, zdaj se včeraj smo slišali o novih prispevkih za starostno zavarovanje, niso tako mehna sredstva, ker precejšna, ne? Torej jaz, ki bi plačal najvišjo vsoto, se mi že kar pozna tiste, koliko imam, da 35 evrov bi moral vsak mesec plačati. Ne? Da ne govorim oni, ki imajo pa 400, bo pa še teže dal tiste 4 evre. Pa vendar, če bi mi tle slovensko družbo vendar pognali s tem, da bi rekli, bomo ustvarili više plače, više penzije, ja po mojem bi pa ljudje vendar šli za tem in vprašanje, zakaj tega nobena stranka noče od pomladi drugi me itak ne briga noče narediti. Ne? Še na Barabijo sem se spomnil, včeraj sem kofe pil v Opera Baru, ne? In srečam tega poslanca, bivšega župana Kočevskega, kako je spelo to gozdarsko podjetje, poslušte, to slovensko podjetje za gozdove.
kaj tle noter pokriva vse tiste lumparije, odpustite, od zaprtega področja, ki je bilo podjetje Snežnik, ki je bilo podjetje zaprtega področja. To se bo zdaj vse lepo pokrilo za nazaj, to podjetje še bolj po nizkih cenah dampiških prodajo v Avstrijo lesne. Ampak mirne duše to lepo funkcionira, naši ljudje so kupili fino, zdaj pa nimajo več tujci pravica nad našimi gozdovi. Samo še tista cerkev, ki prodaja savinske gozdove v Avstrijo. Ta gozdo podjetje Kočevsko pa jih vozi na Koper, Koper gre v Avstrijo, nazaj dobimo pa rezan list. Ne? V tem je se razlika, ampak tudi če to govoriš, pravzaprav nekamer ne uspeš in ljudje so grozno srečni, ker zdaj so pa spet slovenski državni gozdovi v slovenski lasti. To je pa največji uspeh te vlade. Mislim, kako zdaj to prebit, ne? In se ne, mislim, to mene zelo muči in v strankah pravzaprav ni enega dogovora o tem, da bi se začelo v to smer razmišljati. Ne? Raj se bodo na smrt kregali, ktera bo zdaj dobila več glasov, ali bo 1, 4 ali 5%, pa če jih obe 12 dobita, to ne še pomaga. Ne? To je danes, se mi zdi, zdaj v tem času, tudi glede na ta zbornik, ki ga bo zdaj išli tudi Nove revije, je vendar za mene ključno vprašanje, kako prebuditi slovensko družbo, da bo spet začela funkcionirati. Ne? Ker če gledamo čez zgodovino nazaj, vse imamo taka pasivna obdobja, ampak imamo pa spet obdobja, ki je pa začela noreti, pa je celoga hudiča počela. Uvrstite 60-letnica dr. Antona Korosta, leta 32-33. So vpili gor na Koroškem živela republika, živela samostojna Slovenija in tega pojava ni noben za zgodovini, razen dr. Prunka še analiziral, ker so se vsi ga bali v stari Jugoslaviji. Ne? Pak vendar je bil tam tudi en tak veliko spodbudo za slovensko samosvito na misel, ampak pa pete gledati nazaj, ne boste nič našli skoraj v knjigah o teh stvarih. Tako da, tle se meni tudi postavljajo pravzaprav vprašanja, ključno vprašanje, kako prebuditi, zbuditi slovenske mase. Ne? Da bodo šle spet na volitve, ker zlasti Štajerska praktično več ne hodi na volitve. Ne? In tega pravzaprav tudi mi nimamo veliko več štajerskih politikov v Sloveniji. Zdaj sem štev, Korošec je bil Štajerc, ne? Dr. Anton Korošec, pa še Mrzdo. Danes je pravzaprav po vse, ne vem, kaj je zdaj tle vlada, ne? Ljubljana pravzaprav. Pa ne še kaj drugega. Gospod Vapot, volitev v Franciji se odrežil, mislim, da čez 80% ljudi. 82, ja, se namotujo. Zelo, oni imajo tradicionalno visoko udeležbo, vse, ko pade po 60, so že rdeča alarma. Ne? Tudi zadnje volitve v Nemčiji so imele sorazmerno zelo visok obisk, mislim, da tudi okrog 80%. Stane morda, če s tem za danes zaključim, potrebujemo pogum, odgovornost, demokracija je naporna in včasih se je res morda lažje spraviti pod krilo botra, ki nam da jesti in piti. Hvala lepa za danes. Zdaj, če bo še kakšno vprašanje, družba je tukaj, se lahko v miru še kaj pogovorimo. Hvala lepa tudi nastopajočim. Skoraj da 2 ure smo sedeli tukaj in govorili in mislim, da je za danes dovolj. Hvala lepa.